Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robistar Solar ima še zmeraj brisačko, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Psihoanalitik Roman Vodeb ima nos za provociranje slovenske publike. Tokrat se je lotil sublimnega marketinga. Poglejmo. Dve majce imam. Oh, ful hvala. Zdaj, le, to je... Ni fafalogija, ampak vodebologija, ki mi fafala, sublimno oglaševanje. To je moj brend in to imam jaz na odru. Temu pravzaprav ni kaj dodati. Sedaj pa se lotimo 120. oddaje pravlične 7. sezone Faktora na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali življenje ali smrt. Bi morala Slovenija uzakoniti evtanazijo. Vladna koalicija minus socialni demokrati bi rada hkrati z evropskimi volitvami izvedla tudi posvetovalni referendum o evtanaziji. Ali bi morala Slovenija uzakoniti evtanazijo, bomo vprašali našo stalno komentatorico Normo Marijo Brštič. Norma, toplo pozdravljena v Faktorju. Živjo, Aljuš. Norma, zdaj, ta debata ni nova, ne, okrog posvetovalnega referenduma o evtanaziji, ampak vendarle bi te najprej vprašal, jaz nisem imel občutka, da je vprašanje evtanazije neko vprašanje, ki bi slovensko družbo zelo zanimalo ali pa da bi se v tem neki posebej kresala mnenja, do praktično takrat, ko je vladajoča združba, ne, kot sem rekel, minus SD, to napovedala kot enega od treh posvetovalnih referendumov, ki jih želijo izvesti v boku z evropskimi volitvami. Imaš ti podobno občutek glede vprašanja evtanazije in pa potem, zakaj misliš, da so ravno to vprašanje zbrali kot eno izmed treh, ki ga želijo uvrstiti na posvetovalni referendum? Ja, zdaj ne bo začela zelo tako od zunaj, pa se potem verjetno pomikala bolj proti posameznim temam. Jaz vidim celotno dogajanje, ki se odvija v naši državi, pa tudi širše, kot bitko med življenjem in smrtjo, med kulturo življenja in kulturo smrti. In vse te bioetične dileme, kot so splav, postopki z oploditve z biomedicinsko pomočjo, trgovina z materinstvom in tudi evtanazija zadevajo to, se pravi, življenje. Ne? Mislim, da to ni zelo pogosta tema, o kateri bi se razpravljalo, tako kot tudi ni, recimo, ne vem, oploditev in vitro, ampak nekateri ljudi pa to zelo zadeva in se, čeprav na prvi pogled zdi kot neka majhna skupina ljudi v naši družbi, slejko prej smrt zadeva vsakega od nas in morda sami še nismo, se ne zavedamo svoje umrljivosti, ampak slejko prej vsak pride do točke, kjer pač se mora tako ali drugače soočiti oziroma se mora pripraviti na smrt. Nisem tudi jaz o teh zadevah toliko, da bi tako na terenu opazila, da bi se ljudje o tem veliko pogovarjali, ampak prav tako nisem tudi leta 2015 zasledila, da bi bile kakšne zelo pogoste razprave o homoseksualnih posvojitvah ali pa 2012 o oploditvi samskih žensk, pa smo kljub temu te stvari naslovili tudi na referendumih. Zakaj prav ta tema, se mi zdi, da bo ta tema zopet aktivirala zagovornike življenja in hkrati zagovornike smrti, zna biti, da bo to ustvarilo v državi velik dar mar, kar bi lahko povečalo udeležbo na evropskih volitvah. Vsekakor pa bo to še dodatna priložnost, da po eni strani kot družba razčistimo s tem, kaj si želimo kot družba, zakaj se zauzemamo, kakšne so naše vrednote, po drugi strani pa, da sejalci smrti lahko sejejo semena še naprej, tako kot jih že od nekdaj. Ja, zdaj, ko praviš, Norma, zagovorniki življenja na eni pa zagovorniki smrti na drugi strani, koga imaš pri tem v misli? Se pravi, recimo v tem konkretnem primeru evtanazije so zagovorniki življenja ljudje, ki si prizadevajo, da družba, medicina ali kdorkoli, da nihče ne posega v končanje življenja. Ne? Da dopusti, da se življenje konča, ko se pač konča. Ne, da mi
to aktivno skrajšamo življenje. Ne? Medtem ko zagovorniki smrti so pa zagovorniki, se pravi, ubijanja, morenja ljudi, ki trpijo zaradi neozdravljivih bolezni ali pa potem v nekem širšem smislu tudi zagovarjajo samomor oziroma uboj ljudi, ki so utrujeni od življenja ali imajo kakršnekoli psihiatrične diagnoze, so v vegetativnem stanju, ne morejo odločati o svojih, pač o teh odločitvah glede lastnega življenja, recimo pacienti z demenco ali pa, ne vem, schizofrenijo ali pa z drugimi boleznimi, ki ljudi nekako od življenja distancirajo. In zagovorniki evtanazije slej ko prej, pač tako smo videli lahko v teh državah, kjer so podobne prakse že uzakonjene, pač stremijo potem k širitvi polja, kjer ne bi bila evtanazija dopustna v nekem smislu do mere, da se pač vsak trenutek lahko odloči, da bo končal svoje življenje, da je to njegova avtonomna odločitev. Ampak kot družba tega ne smemo sprejeti, kot tudi recimo ni dovoljeno, da se ti prodaš za sužnja, tudi če je to tvoja avtonomna odločitev, če si ti svobodno za to odločaš, je to nedovoljeno. Nedovoljeno je tudi prodajati telesne organe, uradno, neuradno, pač črni trg, nažalost, vedno bil pač prisoten tudi za te stvari, ampak načeloma se tega ne sme delati. In tako je, pač so zagovorniki tudi v Sloveniji, ene in druge strani. Se mi pa zdi, da je slovenska družba zaenkrat naklonjena življenju kot vrednoti in ne zasledovanju neke sreče kot nasprotju nekega trpljenja, ki ga prinaša ta bolezen in starost. Zato si upam, no, upam, da imam prav in če bo slučajno prišlo do tega, da bomo Slovenci kot družba zavrnili možnost legalizacije evtanazije. Kako ti, recimo, Norma, gledaš na razliko med samomorom in evtanazijo? Vemo, pač samomor pri nas ni dovoljen, kaj šele, recimo, zaželen. Kako ti vidiš to razliko med evtanazijo pa samomorom? Ja, evtanazija je v bistvu prelaganje odgovornosti za konec svojega življenja medicini. A ne? Se pravi, načeloma se lahko, vsi imamo doma, ne vem, orodja oziroma čist normalne stvari, s katerimi so se ljudje uspeli si končati svoje življenje, od šalov za, ali pa kakšnih rud za pač to, da se človek obesi, do, ne vem, nožev. V Sloveniji mislim, da imamo še vedno okrog 100 tisoč. Ja, če ne greš pod vlak, ne, če se ko so orožja, s katerim se lahko človek ustreli, vrže pod vlak, z avtom zapelje v drevo ali pa tako. Teh načinov samomora je, pač tega ne moremo preprečiti. Ampak to se pa razlikuje od evtanazije v tem, da evtanazija je pa v bistvu ti izrazi željo, da bi rad umrl in potem mora zdravnik ali pa odvisno, zdaj, se pravi, lahko imaš asistirani samomor oziroma assisted suicide, kjer ti zdravnik pač prinese strupe, ki jih potem sam si ali ubrizgaš ali zaužiješ, ali pa pač mora to narediti zdravnik. In to je ta razlika. Razlika je tudi v tem, da v državah, kjer je že legalizirana evtanazija, je potem tudi za samomor se ti recimo samo odločaš, a ne, verjetno nekaj časa premišljuješ, ampak ni treba nekako vprašati za dovoljenje nikogar, se pač usedeš se v avto, zapelješ in končaš svoje življenje, če ti pač uspe. Pri evtanaziji je pa praviloma tako, da moraš ti, se pravi, neko komisija je iz nekih zdravnikov, ali pa psihiatrov, psihologov, različne, držame različno te stvari urejene, kjer ti nekako zaprosiš za to, da bi te evtanazirali in potem ta komisija odobri ali pa zavrne to prošnjo, kar se mi zdi po svoje ironično, ker je zagovornik evtanazije so zelo o tem, da si ti sam odločaš o svojem življenju, ampak ravno pri evtanaziji res prosiš za dovoljenje, da se lahko ubiješ, kar je v nekem smislu kontra samemu argumentu samo odločanja. In ja, v tem vidim, se pravi, tudi to, po eni strani to, da pač se ti ne ubiješ sama, in po drugi strani pa tudi to, da potem z evtanazijo ti preložiš odgovornost za tvojo smrt na nekoga drugega. Ti nekomu naložiš obveznost, da te ubije. A ne?
kar je pa spet en čist, mislim, nov oziroma neka druga podvrsta etičnih problemov, ker Hipokratova prisega, ne, je namenjena ohranjanju življenja, ne. Ne zasledovanju veselja, ne uboganju pacienta, ampak ohranjanju zdravja in promoviranju zdravja. Tako da, ja, to v grobem je ta razlika, no, da v bistvu evtanazija, to je vse se dogaja v odnosu z medicino, zdravniki oziroma medicinskimi sestrami ali pa pač oskrbniki, ki skrbijo. Se to sem te hotel vprašati, ne, ker po logiki nekako ljudje povezujemo zdravnike z ohranjanjem življenja. Ne. Vemo tudi pri, recimo pri upravljanju splava imajo ta inštitut ugovora vesti, ne, lahko pač zaradi verskih ali pa drugih razlogov. To zavrnejo. Zakaj recimo zdravnikom se nalaga ta naloga po tvoje, ker tudi v primeru, ne vem, neke državno sekcionirane usmrtitve, ne, tam, ki imajo smrtno kazen, pač ni zdravnik tist, ki je v bistvu rabel, ne, ki izvaja to, to kazen. Zakaj recimo pri eutanaziji pač bi zdravniki v tem odločili, pa zdravniki končali življenje? To se mi zdi nekako nelogično, glede na to, kako imamo predstavo sicer. Jaz mislim, da je to zaradi tega, ker so ti terminalno bolni ljudje, neozdravljivo bolni, največkrat nastanjeni ali v kakšnih domovih za ostarele ali pa v bolnišnicah, ne, in je pač zdravniško spremljanje neka konstanta, ki je že tam. Hkrati ob legalizaciji eutanazije se tudi v zdravnikove roke pač daje ta moč odločanja, da dobesedno se igra Boga, a ne, temu človeku bom dovolil, a ne, a temu pa ne bom dovolil, a ne, kdo lahko zdaj umre, nek nadzor nad smrtjo dobijo zdravniki, ker mislim, da ni v človeški domeni, da bi pač ti od ljudeh, mislim, tudi ta razlika med umret pa umorit nekoga, a ne, eni sicer mislijo, da v tem ni nobene razlika, ampak meni se pa zdi razlika, ali tvoja stara mama umre, ali pa ti ustreliš. A ne? Če ona umre v spanju, pa to nek naraven zaključek njenega življenja, potem, ker če ti vzameš pištolo, pa jo ustreliš v glavo, ali pa če ji, dober, daš injekcijo v žilo, gre zdaj tukaj samo, mislim, na meni je isti, zdaj na kakšen način se to izvaja, je pač, bo šlo naprej in se raziskuje in so že iznašali nove stvari. Ampak na meni je pa, da nekoga ubiješ, medtem, ker če ti nekomu samo dovoliš, da umre, nisi, pač nisi morilec, ni tvoj namen nekoga umoriti. Si tam spremljaš, podpiraš, bodriš, oziroma izkazuješ, ne vem, ljubezen ali podporo, kakorkoli, kar pač posameznik potrebuje. Medtem, ko če pač si tisti, ki je eutanazira, postaneš aktivni končevalec življenja, ne. Ja, v redu. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne nama uvid, gledalke, gledalci, se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, ali mora Slovenija uzakoniti eutanazijo. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami je še vedno naša stalna komentatorica Norma Marija Bršič, pogovarjava pa se o tem, ali mora Slovenija uzakoniti eutanazijo. Zdaj, Norma, ti praviš, ne, kdo odloča o tem, pač, ali se konča neko človeško življenje. Ne? Zdaj, v tem primeru eutanazije zdravniki oziroma neka komisija in tako naprej. Ampak se tudi pri teh, bi rekel, legalnih umorih ali pa pošiljanju ljudi v smrt, če tako hočeš, že danes nekdo drug odloča, ne? Recimo, ne vem, v primeru vojne pač je jasno, da pač bojo neki ljudje umrli ali pa nek oficir tam na fronti pač lahko še bolj natančno recimo nekega človeka pošle v smrt ali pa vsaj v zelo verjetno smrt. Ne? Se pravi, že zdaj imamo to situacijo, kjer pač država delegira to pravico na neke ljudi, da odločajo v življenju pa v smrti. Zdaj, če si nekdo pač želi končati svoje življenje, in je na smrt bolen ali pač neka komisija tam ugotovi, da mu ni pomoči in res trpi in bi rad končal svoje življenje. Zakaj recimo se te to zdi nekaj tazga, kar pač ne bi smel dopuščati niti v izjemnih primerih?
Jaz spoštujem življenje od spočetja do naravne smrti. To se mi zdi, da je nekaj, kar presega. Mi kot ljudje smo postali zelo domišljavi. Že recimo pri nerojenih otrocih vidimo, kako se igramo bogove, da se recimo na podlagi nekih rezultatov, nekih testov, pač zdravniki potem kar priporočajo splav, ker recimo določijo oziroma nekako ugotovijo, da bo življenje tega otroka pač naporno, težko, finančno, mogoče velik zalogaj za starše in da bi bilo za vse bolje, da se njegovo življenje kar konča. V Sloveniji recimo je splav dovoljen do 10. tedna brez kakršnega koli pač vprašanja, potem pa do, ne vem, mislim, da so 22. tedna tam, če pač s to komisijo, ne, se pravi, in to se mi zdi, recimo, tudi en način, kako mi posegamo v življenje, ker jaz vem, recimo, za kar nekaj primerov, ko so starši dobili med nosečnostjo diagnozo Downov sindrom, pa na koncu otrok sploh ni imel Downovega sindroma. In bi, če bi sledili, se pravi, zdravnikovim navodilom, gladko pokončali tega otroka, pa z njim v bistvu ni bilo nič narobe. In ista stvar se dogaja tudi pri evtanaziji, ker oni začnejo seveda ta najbolj slavni primer, tako kot pri splavu, recimo, zagovorniki splava rečejo, ja, kaj pa neke posiljene 11-letnice, zakaj bi mogle one donositi otroka, a ne dajo najbolj tragičen možen primer. Medtem ko realnost je pa čist drugačna, ne vemo, da se večino splavov opravijo ženske, ki imajo že kakšnega ali dva ali več otrok. Se pravi, sploh in pač nekako ekonomsko ne paše, da bi, oziroma si ne želijo še to te dodatne finančne obveznosti še enega otroka. Ne. O tem nihče ne govori, vedno se samo ta, propagira ta primer neke posiljene, mlade, najstnice in podobno je pri eutanaziji. Ne. Seveda, sej, tudi, mislim, absolutno, jaz sem za paliativno oskrbo, se pravi, da se trpečemu oziroma umirajočemu človeku nudi vsa pomoč, ki je možno, da jo dobi za lajšanje bolečin. Ampak, če pa, ko mi enkrat legaliziramo usmrtitev bolnih, je pa to, pač, se pa odpre Pandorina skrinica. Ne? Se pa potem to razširi tudi na ljudi, ki imajo, ne vem, depresijo in so res depresivni in nimajo volje do življenja. Ne? Pa so pa z njimi lahko fizično vse v redu, njihovo telo je zdravo, močno, samo pač so v stanju depresije in pač to je realno stanje, kar se začne dogajati potem, ko enkrat odpreš ta vrata evtanazije. Ko pa se gre, mislim, za tak primer, a ne, nekoga, ki res trpi in mu je hudo, se mi zdi, da je pa tudi naša, kot človeštvo je naša naloga, da damo tudi tem ljudem vrednost. A ne. Ker veliko ljudi se počuti, da so breme drugim, ko so obnemogli, ko so stari, ko je treba za njih skrbeti, menjati plenice, jih hraniti in potem, če legaliziramo evtanazijo, se to breme za njih še dodatno poveča, ker zdaj pa ni več samo to, da so oni zdaj stari in morajo drugi skrbeti za njih, ampak postane to breme, jaz sem star in drugi morajo skrbeti za me, ampak lahko bih pa jaz odrešil tega trpljenja s tem, da se pač ubijem oziroma da rečem, da naj me ubijejo. In to še doda eno krivdo, eno slabovest tem ostarelim ljudem, ki že zdaj imajo, ki še to ni dovoljeno pri nas. S tem je to ljudje, ki recimo delajo v hospicih, največkrat povejo, ne, da se ti ljudje počutijo, da so neka obremenitev, neka dodatna, neki samo eno, cel kup enega slabega napora, finančnih obveznosti, čustvenih obveznosti in se mi zdi, da s tem, ko legaliziramo evtanazijo za take primere, dajemo neko dolžnost tem trpečim, da odrešijo te, ki morajo za njih skrbeti od tega njihovega dela in truda. Lahko pa povem, da v bistvu imamo, naša družba si zelo prizadeva odstraniti smrt, staranje, bolezen, iz naše družbe. Ne? Družba, kot je naša časti, mladost, življenje, zdravje, zapravljanje, uživanje. In te stvari, ki so pa tudi neizbežne v našem življenju, pa priva na ropa. Ne?
namesto da bi tudi v tem videli eno vrednost, kaj nam ti ljudje, ki trpijo, lahko dajo, ne? Kako mi lahko njim, kako smo drug drugemu lahko dar, tudi v težkih trenutkih. Evtanazija se, če pač ko enkrat to legaliziraš, začne širiti in kot sem rekla, pač vsak, ki se na neki točki ne počuti, da bi živel, lahko potem se pač reče, ne, evtanizirajte me, ne. In mislim, da je to napačno sporočilo tudi, kar se tiče odnosa do trpljenja, odnosa do staranja, odnosa do bolezni, da nihče ne sme več trpeti, nihče ne sme se ne počutiti dobro. Mm. In tudi iz tega čist filozofskega vidika, ne, če sem prej rekla, da je medicina šla v to, da iz tega, da skrbi za naše zdravje, v to, da skrbi, da ne trpimo, ampak da smo srečni, je to v bistvu čist neka druga debata potem, ker kaj je sreča? Kaj, a je nekdo, ki je bolan, ne more biti srečen? In potem tudi recimo v teh mal bolj filozofskih razpravah o evtanaziji delijo evtanazijo na tri vrste. Zdaj, jaz ne vem, če imamo v Sloveniji prevode za te, jaz sem pripravila neke svoje prevode za to. Imaš prostovoljno evtanazijo, se pravi voluntary, ker človek želi končati svoje življenje, potem imaš involuntary evtanazijo, se pravi neprostovoljno, ko človek ni sposoben odločati o svoji usodi, to so recimo pacijenti z demenco ali pa ne vem, schizofrenijo ali pa v kakšni v kroničnem vegetativnem stanju, ki se niso izrazili ali bi želeli živeti ali bi želeli umreti. In pa taki, ki so, se pravi, non-voluntary, se pravi, taki, ki niso za to, ki so proti temu, proti evtanaziji. In pač te tri se potem začnejo, se pravi, ok, začnemo tam, ja, nekdo si želi umreti, res trpi. Potem, kaj bo, če bo merilo, koliko nekdo trpi, če bo to merilo, ali bomo človeka evtanizirali, ali ga ne bomo evtanizirali, pridemo pol do tega, da se kar postavimo v nekega odločevalca in potem tiste, ki se nam zdijo, da preveč trpijo, kar umorimo. Ker ja, preveč trpijo, zelo so bogi, dejmo jih kar spraviti na tisti svet. En pomislek imam tu oziroma vprašanje. Ne? Ti ves čas govoriš, se nam zdi, pa vidimo, pa tako, pa. Ampak a ni stvar evtanazije, da je vsaj v tem primeru, to prvem ti si navedla, da so različne vrste, ne? Pač želja posameznika, se pravi, kako se jaz počutim, ne? Ker eni zagovarja, da to, da prideš na svet, na to praktično nimaš vpliva, ne? Ja. Oziroma sploh nimaš vpliva. In zdaj, a pa imaš vpliv na to, kako greš in kdaj greš iz tega sveta, ne? Sej, če je smisel evtanazije, da jaz recimo rečem, da ne želim več živeti in potem moram neke pogoje, kot si rekla, za to izpolniti, ne? Oziroma nekdo drug mi mora to odobriti. Zakaj bi potem bilo pomembno, kak se drugi ob tem počutimo? Če ne gre to za neke bližnje tega človeka, ne? Recimo, ne vem, bom sebe dal za primer, pač jaz sem oče, ne? Se pravi, če se jaz zdaj odločim, da nočem več živeti, to ima vpliv, če druga ne, na moje otroke. Ne? Se pravi, zakaj ti recimo ves čas poudarjaš to, kje bomo zdaj postavili mejo, kdo lahko trpi, koliko lahko kdo trpi, po drugi strani pa vse to izhaja iz tega, kako se posameznik počuti. Ja, pač vsak ima, mislim, možnost narediti samomor, a ne? Ti, pač, če bi se odločil, to je to, jaz ne morem več živeti, življenje, ne vem, karkoli, pač se lahko končaš svoje življenje, a ne? Nihče ti tega ne more preprečiti, da se ti ne boš, ne vem, šel v napačno smer na avtocesti in ja, se pač zabil. Ampak kot družba pa ne bi smel tega spodbujati oziroma tega dovoljevati oziroma imeti to kot neko opcijo. Jaz mislim, da je to narobe, da je smrt opcija za rešitev nekega problema. Pač ja, ok, vsi vemo, da je tam nekje, ampak ko se pa to predstavi kot ena čist taka opcija, ok, lahko greš na antidepresive, lahko, ne vem, probaš neke alternativne tretmaje ali pa se pač ubiješ, a ne? Mislim, da to v bistvu promoviraš smrt, ker ni potrebe, da se promovira. Ne? Tist, ko bo, če se bo nekdo odločil, da si bo to pač naredil, bo naredil ne glede na to, ali bodo zdravniki rekli, da sme ali pa da ne sme. Yeah.
To se mi zdi čisto, da ne sme v našo družbo, v našo zavest priti, kot da je smrt rešitev za trpljenje. Mm-hmm. Ker je potem, ravno pač zaradi teh ostalih primerov, ki jih navajam, potem postane naša nova misija, izbrišimo trpljenje, prenehajmo s trpljenjem, končajmo trpljenje. In to pač neizogibno za sabo potegne ljudi, ki trpijo, pa se recimo ne morejo odločati o tem, bi še naprej radi trpeli ali pa ne bi trpeli, plus tega ne vemo, koliko res trpijo, kakšno njihovo doživljanje, a ne, tako, so taka, to je taka spolzek teren, po katerem se začnemo gibati, ko enkrat smrt predstavimo kot opcijo za neke hude bolečine oziroma neko hudo trpljenje. Ja, zdaj, Norma, ti ne sprotuješ tudi splavo, ne? Jasno je, da to izhaja pač v bistvu iz tvoje vere, ne? Se pravi pač iz tvojega tega prepričanja. Zdaj, različni ljudje različno pač razmišljajo, verujejo in tako naprej, ne? Zakaj recimo bi drugim pač to usiljevali ali pa jim preprečevali, da na te stvari gledajo drugače? Ti praviš, kot družba si tega ne smemo prvošiti, ker bi častili smrti in tako naprej. Kje vidiš te neke splošne družbene posledice? Ali se bojiš, da bi to bilo postalo pol neko množično stvar, ali misliš, da bi šlo za par osamljenih primerov? Ja, lahko si, v Evropi je že kar nekaj držav, ki imajo legalizirano evtanazijo. Uh-huh. In, kake so tam številke, recimo, kje poznaš? Je to veliko primerov, malo primerov? Ja, mislim, da je okrog 7% primerov smrti se konča z evtanazijo. Aha, se zdaj vidimo recimo v Kanadi, ja. Ja. Mislim, številke naraščajo iz leta v leto, to kjerkoli graf pogledaš, ali to Belgija, ali je to Nizozemska. In mislim, da je v bistvu sporočilo, ki ga evtanazija nosi, vreden si, dokler imamo nekaj od tebe, ko pa si, ko pa imaš neke težke čase, ali pa ko si bolan, ali pa ko si star, je pa boljš, da takoj umreš, ker nočemo zapravljati denarja zate, nočemo se ukvarjati s tvojo boleznijo in nekateri pravijo, da ko ti legaliziraš evtanazijo, v bistvu ti zaviraš nadaljevanje znanosti in iznajdbe novih zdravil, ker pač, če ljudje tako, tako zelo trpijo, zakaj jih pa ne bi kar evtanazirala, ne? Zakaj bi sploh iskali zdravila oziroma različne načine za lajšanje bolečin oziroma trpljenja, če lahko imamo kar eno tako vsemogočni odgovor na vse težave, se pravi tista injekcija smrtonosna in 2 minuti in je vsega konec. Ne? Problem pri legalizaciji evtanazije je tudi, da v bistvu potem družinski člani lahko čustveno izsiljujejo ostarelega ali pa se pravi terminalno bolnega človeka, da pač ne neha biti tak finančni strošek in se ne ubije, ker bi bilo to za vse lažje. Ali pa dediči potem želijo priti prej do svoje dediščine in bi zato želeli, da pač trenutni lastnik pač konča svoje življenje, ne, čim prej tem boljš in da gre še čim manj denarja za zdravljenje. Posebna veja problemov, mogoče, ki je mogoče na prvi pogled, recimo tudi meni je to presenetelj, ko sem se poglobila v to temo, je to, da če nekdo pristane na eutanazijo, pa si potem premisli v zadnjem trenutku, a ne, to je potem realno stanje, ne, ko bereš ali pa poslušaš kakšne zdravnike, ko se tako, a ne, spravi ena babica rekla, ok, ne vem, da si malo zmišljujem, 9. decembra bom umrla, 7. decembra ne pride cela žlahta iz celega sveta na zadnjo, ne vem, večerjo ali pogostitev ali druženje ali kukarkoli, da zaključimo to življenje, ne, in potem pa pač ona noče umreti, ne, bo si pa premisli, pa reče, ja, mogoče pa ne bi, a ne. In je potem spet ta nek impliciten pritisk, da lej, zdaj so pa že vsi prišli, pa če si rekla, da boš umrla, kaj si zdaj premislila, a ne. In je, mislim, čisto realno, a ne, a bi na to pomislil, jaz ne bi, ampak pač, ko pa slišiš, pa si misliš, ja seveda, ne, to je možno. To se sliši kot nek scenarij za neko črno komedijo, ne. Ne vemo, če ne bo kmalo tudi meso postala, ampak vsem, Norma, tole me še zanima. Zdaj, vprašanje, povedala si več ali manj, kaj misliš glede tega, ampak zdaj vprašanje,
posvetovalnega referenduma in evropskih volitev. No, ta vidik me še zanima. Ne? A se tebi zdi v redu, da v taki stvari odločamo na posvetovalnem referendumu? Vemo, pač to ni referendum, ki bi bil zavezojoč, ne? Se pravi, niti ta minimalni pogoj ni, da državni zbor eno leto potem ne sme sprejeti nasprotne odločitve. Ne? Pač to je kakor neka informacija za vladajočo politiko. Se pravi, se ti zdi v redu, da se na posvetovalnem referendumu v nečem takem odločamo oziroma da dajemo svoje mnenje? No? Jaz mislim, da je to bolj neka taktika za višanje udeležbe. Itak pa v Sloveniji noben referendum ga vladajoča oblast ni dolžna upoštevati. Ne? Tudi, če ga, pač, tudi če ni posvetovalni referendum, tako kot je bil 2015, tisto novelo zakona o družini in teh razmerjih, so potem pač eno leto kasneje malo preuredili, malo termine zamenjali, pa so pač isto legalizirali tudi homoseksualne posvojitve. Tako da, da bi rekli, da, da bo to nek vpliv imel na to, kakšno zakonodajo bomo dobili državljani, mislim, da to ne bo imel. Je pa to seveda priložnost za pač to, da se o tem pogovarjamo. Mislim, da se o smrti v naši družbi premalo pogovarjamo, da se preveč da se zelo izogibamo te teme in v tem smislu se mi pa zdi to pozitivna stvar, no, da se v bistvu odpre to vprašanje, da se soočimo s svojo umrljivostjo, da tudi pač svojce oziroma sorodnike ne, vprašamo, kakšne so njihove želje. Ne. Recimo meni, jaz si bi želela biti pokopana v drugi, to sem že povedala vsem, ki so me vprašali, imam te stvari razmeroma razdelane, ne želim donirati svojih organov, ne želim, da se mi umetno podaljšuje življenje. Se mi zdi, da je pomembno, da se o teh stvarih pogovorimo, ker je človek, recimo enkrat v komi. Takrat je prepozno, ne? Ja, tako. Ja. Zdaj, Norma, ok, recimo, da je namen, ali pa saj tako vtis daje, niti ga ne skrivajo, ne? Vladajoče koalicije pripeljati več, recimo, volivcev ali pa, deva reči, več svojih volivcev na evropske volitve s tem posvetovalnim referendumom, eden od treh o eutanaziji, ampak vseeno se mi zdi, a ti misliš, da bo to in koristilo, ker recimo pomisleke, ki jih ti izreka, številni izrekajo tudi zdravniki, recimo se kar dosti množično proti temu izrekajo zaenkrat, pravniki upozarjajo, da pač vprašanje ni v redu definirano, da ni dopustno o tem odločati na posvetovalnem referendumu in tako naprej in tako naprej. Ne bo to na konc en bumerang, ne? Se pravi, da bo kontra učinek temu, ker primere, ki si jih ti prej navedla, ne? Se pravi, vsi prejšnji referendumi so v bistvu je predlagatelj na njih izgubil, ne? Ko je šlo za ta vprašanje, recimo pač oploditve z biomedicinsko pomočjo in posvojitve otrok in tako naprej. Misliš, da ne bo enako zdaj pri tem posvetovalnem referendumu o eutanaziji? Ja, jaz mislim, da bo, ampak je pa, mislim, to se tudi sama večkrat sprašujem, recimo, ne, leto 2015 in tista referendumska kampanja, kjer sem jaz prvič bila izstreljena iz anonimnosti na nacionalno televizijo in potem vse, kar je sledilo od grožen in potem preganjen po sodiščih in tako naprej in tako naprej. Vse zato, pa na referendumu smo zmagali, ampak eno leto kasneje pa pač smo dobili zakon, ki je povozil vse, kar smo, za kar smo si prizadevali, za kar smo žrtvovali nešteto število ur in evrov. Ampak jaz mislim, da zaenkrat no, v bližnji prihodnosti še ne bo zdaj ravno tako, da te bodo prisilili, da se moraš eutanazirati, ne glede na to, v kakšnem stanju si. Je pa to pač priložnost, da razmisliš o teh stvareh. Ne? Tako da, ali bo naša kakršnakoli odločitev bo, če bo to res pač skupaj z evropskimi volitvami, mislim, da ne bo vplivala na zakonodajo. Lahko pa vpliva na naša življenja, ne? Na to, da se pač mi ozavestimo, kaj si želimo, da mi vprašamo, ne vem, starše, stare starše, kakšne druge sorodnike, kaj si oni želijo, kako si želijo. Tako da, ja, je neko, kot zakonodajni, da je to v kakršnemkoli smislu zakonodajno relevantno, pa mislim, da ni. Zdaj, Norma, ne, tri vprašanja so tu predlagana za posvetovalni referendum, ne, preferenčni glas, pač uporaba marihuane, pa eutanazija. Ne? Zdaj, kaj recimo nam to pove o tem, kako
vladajoči dojemajo svojo volilno bazo, če so ravno ta tri vprašanja izbrali, recimo, za to, da se uvrstijo na posvetovalni referendum. Ja, do, to je pa vrhunsko vprašanje, Aljuš. Mislim, da, pač tako, da so razmišljali, kere teme bi največ ljudi predramle, da bi šli kukar volt, hkrati pa dale vladajočim jih odpustile obveznosti, da bi kakršnokoli odločitev bo ljudstvo na teh posvetovalnih referendum, pač glede teh vprašanj na referendumu sprejelo, da pač niso dolžni nič od tega upoštevati. Tako da, so pa, mislim, je pa zanimivo, no, vsaj, kar se tiče recimo prvo tole glede preferenčnega glasu, mislim, da vsi, ki se malo pač kukarkoli spoznamo na delovanje, ne vem, volilnega aparata in sistema v Sloveniji, bi bili za to, potem marihuana, mogoče neke mlajše, mlajše generacije nagovarja, oziroma po eni strani tudi bolne in umirajoče, ker je to tudi en od načinov za lajšanje. In seveda pač ta eutanazija pa mogoče neko to neko katoliško vprašanje, neko pro-life, da se tudi ta del volilnega telesa nekako dregne z upanjem, da bo nek odziv. Ja, ker zdaj, mogoče se sliši banalno, ampak če poham, ne, pač raje enega prežgal, mislim, zakaj bi šel na posvetovalni referendum o tem, recimo. Tu mi nekako, ne vidim nobene povezave med temi tremi vprašanji, ne, zato sem te na začetku vprašal, če ti imaš občutek, da je neka široka družbena razprava o teh zadevah, saj glede eutanazije jaz nisem zasledil. Ok, še zadnje vprašanje, preden za danes zaključil najem pogovor. Kakšen rezultat napoveduješ? Zdaj, če bo, misliš, da bo posvetovalni referendum o vprašanju eutanazije hkrati z evropskimi volitvami, ki to še ni dokončno določeno, ne, še ni znano zaradi pobude na ustavnem sodišču, in pa kak rezultat napoveduješ temu referendumu? Jaz upam, da bo, mislim, da bo tako mogoče 60-40 proti eutanaziji. Zato, da se v bistvu pač ohrani dostojanstvo. Mislim, da je vsem v Sloveniji toliko še ta zavest spoštovanja življenja, da se ne igraš Boga. Bi pa mogoče za zaključek podelila še to, da v bistvu, ko sem te debate o smrti spremljala, je v bistvu najpomembnejše tudi to, kaj so najpogostejša obžalovanja ljudi, ki umirajo. Kaj se lahko naučimo ob ljudeh, ki umirajo, pa nima veze, je to zdaj z eutanazijo ali pa pač naravno. In sicer to, da živimo z ljudmi, da ustvarjamo spomine, da ne lovimo materialnih stvari, da se ne sekiramo za to, kaj mislijo drugi, ampak v bistvu živimo sami sebe in to, kar smo. Ja, mislim, da je to super lepo sporočilo za zaključek naše današnje oddaje. Najlepša hvala, Norma Marija Brščič, za tvoje poglede in pojasnila. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, ali mora Slovenija uzakoniti eutanazijo, že 1028. faktor na TV3. Gledajte, naša oddaja tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, ali Evropa sploh še kaj šteje. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.